Glejte, stroški plač, vkolikor bi prišlo do indeksacije, so lahko problematične z vidika stroškovnega preboja. Vendar v tem prvem hipu moram reči, da zlasti, če bi se bolj ali manj te plače pač popravljale v spodnjem delu, na nek način niti inflacijsko, niti stroškovno še ne bi smele bistveno vplivati na makroekonomske razmere. Ne. Gre za nek popravek, ki je morda v tem hipu me kot zelo socialno in politično edino možen, kajti bolje je, da pridemo čim hitreje do nekega konsenza glede tega, kot pa da se seveda ta boj ali ta bitka nadaljuje in da se na nek način neka kaotičnost v državi, ki je vir nekega nezaupanja v institucije in v politike, tudi nadaljuje in to je seveda v tem hipu morda največji kvas inflacijskih tendenc v Sloveniji.